Hvala lepa, Rudi. No, nekaj ste se me že naposlušali do povdan, tudi vmesa v raznih komentarjih sem povedal neke stvari, ki bom danes zdaj še tako kot neke fleše posebej omenil. Gre pa preprosto za neko, mogoče bolj kot opozorilo ali pa priporočilo, ne, kako v tem času neke časovne stiske, ne, kar se tiče uvedbe GDPR-ja oziroma tudi še ZVOP-a, ne, se pravi skladitev obdelave osebnih podatkov z novo pravno ureditvijo na eni strani, na drugi strani pa seveda vprašanja, ki se pojavljajo ob tem, kakšne možnosti nam pa dajejo storitve zaupanja, ne, ki jih pač predpisuje EIDAS, ne, se pravi, kako si lahko pri tem pomagamo, kje so mogoče neke stične točke, ne, se pravi, da razmišljamo mogoče tudi na tak način, kako bomo kakšne te GDPR probleme lažje rešili. Če sem na mene obeh ured pogledamo, ne, pravzaprav je danes bilo nekaj dopoldne zanimivih izjav, ne, ki potrjuje tole, se pravi, na men EIDAS uredbe, ne, tudi to, da so neke stvari bile sprejete pravzaprav po tej veliki krizi, ne, konec prejšnjega desetletja in neposredno v tem dogajanju, ki so sledilo to okrevanje tam 2011, 2012, ne, so se stvari zastavljale in dejansko je namen EIDAS-a predvsem omogočiti neko čezmejno poslovanje, ne, brez neke bojazni, ne, brez nekih strahov, ne, se pravi, dvigant nek nivo zaupanja v transakcije čezmejne in s tem seveda spodbudi delovanje notranjega trga kot celote, ne. Zdaj, če se referiram na Mitja Podpečana, se pravi neka verzija nekega kapitalizma, ne, za, rečemo, digitalno družbo, ne, podpore tega. Ne. In tudi, če pogledamo, recimo, GDPR, ne, čeprav na prvo žogo rečeš, aha, to je zelo z drugega filma, v bistvu ne. Drži res, da so pač novi tehnološki izzivi, ki so seveda popolnoma drugačni kot leta 95. Drži tudi to, ne, seveda, da je potem treba temu primerno, da tudi posamezniku neke mehanizme, da bo svoje podatke obvladoval, ne. Ampak še bolj pa je pomembno tudi pri tej odločitvi, ne, da je to treba z uredbo narediti in poenotiti sistem, spet to, da se želi, da ves ta nekak red in potem tudi raven zaupanja je na celotnem evropskem ekonomskem prostoru enaka, ne. Se pravi, da tukaj pač pride ta te intencije teh dveh uredb, da rečemo, na isti imenovalec, ne.